Ali ste kdaj prodajali avto? Nekje 3 ali 4 leta nazaj sem jaz prodajal svojega Renault Twingota. Takrat sem mislil, da bom dobil službo, v kateri bom večino časa na poti in bo potem avto stal doma na dvorišču ali pa na nekem parkirišču. In se mi pač preprosto ni splačalo imeti avta. Kot avto za nekega študenta je meni bil super, dokler ni začel nagajati. To pa je bilo v bistvu praktično vsako zimo, kar je bil tudi eden izmed razlogov, zakaj sem avto prodal. No, in se jaz odločim, da bom avto lepo slikal, ga opisal in ga dal na avto.net. Pa ne mine nekaj ur, pa me kliče prva oseba, ki se je zanimala za Twingota. Pa rečem, ja, gospod, lahko si ga pridete pogledat, doma sem, če imate čas. Pa reče, ja, pridem danes. Pa jaz rečem, v redu, pride gospod danes, ja, da bi on imel avto za ženo, pa da bi rad videl, v kakem stanju je, ker bi naj Twingeti rjaveli na določenih mestih. Pa sem rekel, ja, saj veste, pač letnik je 99, tako da zdaj pač mlad več ni, ne? In pač ima seveda tudi neke lepotne napake, mene osebno to ni motilo, ampak izvolite, pa si poglejte. Pa potem gospod in še eden njegov prijatelj hodita okoli Twingota, se priklanjata, pregledujeta in reče gospod na koncu, ja, ta pa ni v redu, pa še predrag je, tega tak ne boste nikoli prodali, ne? Pač brez veze, jaz ga ne bom imel, ne? Pač zelo na aroganten in nelep način me je odpikal, jaz sem pa samo rekel potem hvala lepa, bomo pa pač dali komu drugemu, lep dan vam želim pa nasvidenje. Pa potem je bilo čez dan še nekaj klicev, ampak tudi nič kaj resnega. Potem pa mi naslednje jutro zazvoni telefon in je na drugi strani nek starejši gospod, ki pa se je res zanimal za Twingota in je tudi rekel, da ga pride pogledat, pa sva se zmenila kje. No in potem jaz gospoda čakam na enem parkirišču, se pripelje, ne pride sam, seveda pride še njegov sin zraven, avto preglejujeta, reče, pa se ni tako slab. Potem pa reče gospod, da bi se še peljal, pa reče, ja, kar izvolite, ni problema, ne, saj pač vi, če ga boste vozili, ga morate sprobati tudi, ne. Pa se gospod pelje, pa je vse v redu, potem se gospod ustavi, odpre vrata, zagrabi za kapico menjalnika, ker je želel prestaviti v prvo prestavo, in potem mu ta kapica pač potem ostane v roki. Kajti jaz sem namreč pozabil to dol zalepiti in je pač to tako ostalo in je bila malo nerodna situacija in sem se v tistem trenutku spomnil pa rekel, mama dela izpit pa vadi na mojem avtu, poveste, da je malo bolj groba in potem se pač take male nesreče zgodijo, sicer pa lahko to doma rešimo. Pa reče potem gospod, ne, vse je v redu, bom jaz to rešil, ni panike, ne. Pa jaz rečem, ok, noče vas res ne moti, ne, res ni problema, lahko mi to porihtamo. Ne, v redu je. Pa gre gospod ven, pa reče, da bi to on imel. Pa jaz rečem, aja, res bi imeli to? Ja, bi imel. Reko, gremo narediti prepis. Pa jaz, o, super, ne, pa še tudi okoli cene ni nekaj kompliciral, kar mi je bilo še všeč, ne. Še profitiraš malo tega, če smo čisti iskreni. Pa mi potem, ko gospoda jaz peljem v avto, pa mi razlagaj, ja, saj veste, to ti avto, ne. Zdaj pa, ko ga gledam, ni mi najbolj všeč vizualno, ampak vse, če se malo zrihta, bo v redu, ne? Pa se reče mi, ja, se komod, pa tako mali vložek, jaz sploh ne bo problema, ne? Pa ga reče, ja, če ne, pa kaj pa vem, za kurnik pa bi bil, ne? Očitno je moj Twingo lahko tudi kurnik. In potem sem si preostanek poti pač predstavljal, kako on pride s tem Twingotom domov, so opremo ven zmeče, in noter nameče malo slame, in ven spusti kure in potem kako se kure sprehajajo po mojem starem Twingotu. Taka pristna kmečka slika se je naslikala v moji glavi. Ampak ne glede na to, avto sem uspel prodati v manj kot 24 urah in upam, da gospodu Twingo služi še danes, pa če tudi kot kurnik. No in tako je izgledala potem moja prva prodaja avta. Zanima me, ali ste mogoče imeli podobne izkušnje s prodajo avta in malo posebne stranke? Vse to lahko zapišete spodaj v komentarje. Če vam je bil video všeč, vas prosim za thumbs up. Lepo se imejte pa nasvidenje do naslednjič.